pa idejo, kaj pa če pa naskrijem princese, pa jih vidite iščeta. Pepelka sta najdeni, saj rikaj, to ni nič. Poglej, čekaj. Mogoče pa še sem skriv. Čakaj. Poglej, čekaj, je kaj. Ni? V kopalnici? Ni? Kam greta gledat? V kopalnico. Prvo greta v kopalnico. Koga sta najdla? Ana sta najdla v kopalnici, se je skrila. Dobro, kdo še manjka? Krištof. Krištof? Od Ane, kje bi lahko bil? Tukaj je. Sta ga hitro najdla. Zakaj pa je Krištof princesa? Se on ne sodi k princesom. Krištof ni princesa. Dobro, kaj še imata? Kam greta zdaj? V sobo. V sobo? Okej. Kaj bomo tam najdli, kaj mislite? Iščeta. Okej. Jaz tudi nekaj vidim. Kdo pa je zdaj tole? Zlata laska. Zlato lasko si najdla. Dobro. Iščem dalje. Poglejta še, če bi lahko bile kaj. Tukaj. Ej, kdo pa je to? Elsa. Elsa je. Wow, kak je lepa. Malo je skuštrana. Koga še pogrešamo? Sofijo pa Sneguljčico. Sofijo pa Sneguljčico? Greša njinska. Gremo. Ajde. Kje je? Sneguljčica je zgubila čeveljček. Kje je čeveljček? Si jo najdla. Kje je bila? Tukaj. Kdo pa še manjka? Sofija. Kje bi bila Sofija? Sofija spi? Kje je Sofija, Sajri? Pokaži jo. Lepa je, sam se ni nič počesala, ne? Ja, ti, Sofi. Dobro, okej, imamo zdaj vse, bo ta šla dol prešteti, če so zdaj vse? Ja. Evo ga, vam je uspelo? A ta, kje si ti? Ste najdle vse? Sa je, ne vem. Ste vse najdle? Še tisti dve sta tam? Kira mi bo povedla, Kira. Ajde, pogledajte. Pepelka Ariel. To je mandarin. Ana. To pa je Krištof. To pa mi je ata Elsa razkuštila. Kdo je to? Elsa. A to ona, ona, ko... Kaj je? To pa Sofija. Ko zmrzne se? To pa imaš Sofija. Vau, Elsica je, ja, lepa. Sajri, je padla kdo? Sneguljčica ti je pa. Zlata laska. Zlata laska. Ti pa imaš Sneguljčico. Reča kapica. Ne, Sneguljčica. To pa je Krištof. Dobro, je to to? To je moj. To je za moške igrača. Zdaj se grem igrati malo. Evo, zdaj pa mislim, da bo vseeno sonček, pa se lahko grete za ven igrati. Čau. Adio.